Učenci, pozdravljeni. Posnetek, ki ga gledate, je zadnja ura geografije na daljavo za 9. razrede. Zakaj zadnja? Zaradi tega, ker bomo danes prišli skozi vso snov 9. razreda. Prepričan sem, da ko ste pred 4 leti me prvič v življenju videli v 6. razredu, si niste mislili, da bomo na takšen način zaključili. Tudi jaz ne. Ampak nekaj gotovo veste. Vsa leta sem držal besedo, tisto, kar sem obljubil, sem tudi storil. In vedno sem obljubil, da bomo pri meni vse prišli skozi. Vedno, ne glede na razmere. In vidite, ne glede na razmere, kakršne koli pa že so, geografijo smo prišli vso skozi. Tako da, kar lotimo se še zadnjega, kar nam je ostalo za letošnje leto, še zadnjega sladkega obiranja češenj dol iz vrha torte. Kajti, vse, kar nam je še ostalo za narediti letos, je, da pogledamo še zadnje izpostavljene zanimivosti v zadnji skupini slovenskih pokrajin, torej v obpanonskih pokrajinah. Čas je, da si sestavimo torej še zadnji seznam najlepših biserov slovenskega turizma, slovenskih lepot, takšnih in drugačnih, da bomo imeli tudi, potem ko bo konec tele krize, tudi v obpanonskih pokrajinah en lep seznamček, kaj iti pogledati, ko se stvari normalizirajo. Pa začnimo. Torej, naredimo še zadnjo točko, lahko si napišete zraven še zadnjič izpostavljene zanimivosti. Prvo zanimivost, ki jo bomo izpostavili, sliši na ime plavajoči mlin na Muri. Ta mlin, reče se mu tudi Babičev mlin, imamo na strani 131 fotografiran. Nekoč je bilo teh mlinov na Muri ogromno, so neke vrste takle dizajn, mlina je slovenska pogruntavščina, ampak danes je pravzaprav ostal samo še eden, samo še ta, ki ga vidimo tu na sliki, je pa zelo znan in tudi zelo priporočam ogled tistega območja tam. Je lušten park, etnološko obarvan, tako da res lep izlet v tisti konec. No, naslednjo stvar, ki je, bi človek rekel, tipično obpanonska, sta naslednji dve stvari, ki bomo imeli v učbeniku v istem članku. To so štorkle in pa prekmurska gibanica. Pa kar odprimo stran 133, kljub temu, da se nam morda zdi, da vse o tem že vemo, pa preberite in morda zveste, kaj je novega. Pomislite, kateri stavek bi izpostavili pri eni in pri drugi stvari. Minutko dve, potem pa nadaljujemo. No, glede prekmurske gibanice bi vam jaz morda dodal še nekje dve zanimivosti. Prva stvar, kadarkoli rečemo gibanica, verjetno mi Gorenci ali pa večina Slovencev kar avtomatično pomisli na prekmursko gibanico. Vendar pa je zgodba daleč od tega. Gibanica je namreč svojevrstne vrste sladica. Poznamo več vrst gibanic, med katerimi je recimo po Sloveniji res najbolj znana prekmurska gibanica. Sicer pa obstajajo še druge vrste gibanic. No, s tem v zvezi je pa tudi en marketinški trik. Namreč, spoznali smo že kar nekaj zaščitenih jedi, recimo žlikrofe, pa kraški pršut, pa še kar nekaj jih imamo in enaka zgodba je s prekmursko gibanico. Prekmurska gibanica se sme imenovati samo tista sladica, ki je narejena po točno določenem receptu in samo na ozemlju, na območju tako imenovanega Prekmurja. Kjerkoli drugje po Sloveniji ali pa po svetu bi naredili ta isto sladico, se ne bi smela imenovati prekmurska gibanica. Torej samo tista, ki je dejansko proizvedena
na ozemlju Prekmurja, samo tista se sme imenovati prekmurska gibanica. Tako močna zaščita je te sladice in to velja na ravni celotne Evropske unije. No in kje je potem tu zdaj ta marketinška poteza, ker pod besedo gibanica v glavnem vsi, ki tega ne vejo, pomislijo kar avtomatično na prekmursko gibanico, vam v trgovini ali v kakšni restauraciji lahko prodajo marsikakšno sladico, uradno pod imenom gibanica. Vi boste sicer bili prepričani, da jeste prekmursko gibanico, boste tudi mislili, da ste to naročili, ampak dejansko ste dobili fake prekmursko gibanico. Ne? Torej, gibanico, ki samo oponaša prekmursko gibanico. Gibanico, ki dejansko ni bila narejena na Prekmurju. Tako da od zdaj pozorno, če vam kje piše na meniju prekmurska gibanica, se lahko pozanimate, pa je bila res dejansko narejena v Prekmurju ali gre samo za marketinško potezo. No, gremo na naslednjo stvar. Gibanica je zagotovo, prekmurska gibanica je zagotovo dobra turistična zgodba. Prekmurja. Ko govorimo o turizmu, vemo, kako pomembno je ustvariti nove, nenavadne zgodbe, ki privlačijo turiste. Recimo v predalpskih pokrajinah smo spoznali eno tako divjo zgodbo v zvezi s fontano piva. No in podobno divjo, podobno pogumno novo dobro zgodbo, ki je ustvarila turizem, bomo izpostavili sedajle. Reče se ji pa razgledni stolp Vinarium. Razgledni stolp Vinarium. Takole zgleda. Jaz se bom sedaj malo zmanjšal, da si ga boste lahko dobro ogledali. Torej, razgledni stolp Vinarium se nahaja pri Lendavi. In iz njega, torej več presežkov lahko o njem povemo. Po eni strani je to najvišji razgledni stolp v Sloveniji. Svojo prepoznavno zgodbo ustvarja na dva načina. Prvič, z eno tako nenavadno, prepoznavno, markantno, zapomnljivo obliko. In pa po drugi strani pravijo, to je zgodba, ki jo prodajajo, da se seveda ob lepem vremenu to drži, z njegovega vrha vidi v štiri države. V katere štiri države pa lahko videli z njegovega vrha. Poglejte po zemljevidu. No in kako zelo dobra je ta zgodba. Ko so ga gradili, si verjetno niso, oziroma ko so se odločili za njegovo gradno, si verjetno podobno kot pri fontani piva, nihče ni mislil, da bo takšna turistična bomba, kakor se je izkazala. Upali so na morda nekaj 10 tisoč gostov. Podobno pričakovanje so imeli tudi pri fontani piva. No, glejte, tale stolp Vinarium je v 3 letih po odprtju podrl vse mogoče rekorde in pričakovanja. Kajti, lahko zapomniva številka, v 3 letih po odprtju ga je obiskalo že kar 300 tisoč obiskovalcev. No in zakaj je to pomembna turistična zgodba? Enako kot morda sem to premalo izpostavil pri fontani piva. Pojavila se je neka nova dobra zgodba, ljudje pridejo samo zaradi tega sem in za ta stolp plačajo vstopnino. Tudi pri fontani piva plačajo za tisto pivo tam. Ampak to ni edina stvar, ki jo plačajo, ne tu, ne tam. Zaradi tega so sicer sem prišli, ampak ko so že ravno tu, pa si grejo pogledati še nekaj drugega, pa pojejo še eno prekmursko gibanico. Popijejo še eno kavo ali kaj drugega. Morda je tako zelo všeč, da tu prenočijo. Grejo pogledati še kakšen muzej, še tam plačajo vstopnino in tako naprej.
kupijo spominke, kupijo lokalno pridelano hrano. Torej, vidite, dobre zgodbe so neki turistični magneti, ampak to ni magnet, ki prinaša denar samo v tej dobri zgodbi, ampak v bistvu ga razprši še povsod v okolici te dobre turistične zgodbe. To pomeni, ponovno ugotavljamo, kako zelo pomembno je v turizmu imeti pogumne, seveda dobro premišljene ideje in kako zelo to pomembno je potem za celotno okolico ene takšne turistične zgodbe. Tako, gremo naprej. Naslednja dva, ki sta značilna za obpanonske pokrajine, oziroma ne za vse obpanonske, za en del obpanonskih pokrajin, imamo v učbeniku na strani 135, in to sta Prlekija in pa Klopotec. No, pa si preberimo na strani 135, kaj je to Prlekija in kaj je to Klopotec. Pa nadaljujmo po kratkem vašem delu. No, na kratko, kaj je Prlekija? To je eno narečno območje tam okoli Ljutomera. In kaj je tisto najlepše, najbolj zanimivo, kar boste poleg narečja lahko občudovali v Prlekiji, seveda, a v vseh letnih časih. To ne bi bilo smiselno, ker potem bi jim šli zelo na živce, ampak ja, jeseni, ko grozdje dozori, takrat pa v Prlekiji Prleki postavijo, kot ste prebrali, najlepše štiri krilne, najbolj dovršene štiri krilne klopotce, kajti drugje po Sloveniji tudi poznamo ta klopotec, ampak ima več kril. No, ta prleški je pa najbolj dovršen. No, še dva imamo, in sicer v Mariboru. Zdaj gremo pa v Maribor, drugo največje slovensko mesto. Maribor imamo na strani 135 in v Mariboru bomo dve stvari izpostavili. In to je festival Lent in pa najstarejša vinska trta na svetu. Zdaj, najprej, kaj je to, oziroma kje je to Lent? Poglejte dve fotografiji, ki jih imamo na strani 135. Torej, obedvi nam prikazujeta Maribor. Leva fotografija, na levi fotografiji je staro mestno jedro Maribora na levem bregu Drave, to je na levi polovici fotografije. No, in tam med prvim in drugim mostom na tej fotografiji vzdolž, torej po bregu, po levem bregu reke Drave, je to nabrežje, se imenuje Lent. Zdaj pa pojdimo ogledat drugo fotografijo, desno fotografijo. No, in na tej fotografiji imamo Lent pobliže fotografiran. No, in najprej poglejmo, po čem je znan festival Lent. Festival Lent se dogaja tu na tem bregu, torej na tem nabrežju, ki se imenuje Lent. Zgodi se vsako leto junija, v sredini junija, in je naš najdaljši, največji festival. Najdaljši, največji slovenski festival, torej najdalj časa traja. Traja po 10-14 dni. Kako to izgleda takrat na Lentu? Eno fotografijo vam tule pokažem. Vidite, tule zadaj je reka Drava, vzdolž tega nabrežja postavijo razne šotore, vidite, da tu se tre ljudi, potem imajo tudi več odrov, na katerih se dogajajo razni koncerti. To se ne dogaja samo zvečer, to se dogaja cel dan. Ta fotografija zgolj prikazuje večerno vzdušje v najboljših časih. Postavijo, ko je torej na voljo največ financ, takrat postavijo celo plavajoči oder,
na reki Dravi, če treba malo šparati, takrat ga postavijo na kopnem. No, in to je res nek tak nepozaben dogodek. Upamo, da ga bodo letošnje razmere vseeno dopustile, da bo tudi letos festival Lent in to bo ravno v tistem času, ko boste vi zaključevali z 9. razredom, ko boste imeli vse stvari že zaključene in takrat lahko za kakšen vikend naštimate vaše starše, da si greste ta največji slovenski festival pogledat. No, hkrati pa, ko boste že enkrat na Lentu, ne glede na to, v katerem času boste, si boste lahko na Lentu ogledali tudi najstarejšo vinsko trto na svetu. Poglejte tole desno fotografijo v učbeniku, poglejte levo od mosta, prva, druga, tretja hiša, tista ta najdaljša. Takole izgleda. Takole izgleda. To, kar vidite tu, je najstarejša vinska trta na svetu. Dokazano je stara vsaj 400 let, morda še več. In kot vidite, še vedno zelo bogato, torej raste. Obrodi pa tudi, vsako leto obrodi, vendar lahko si predstavljate, da te količine, torej iz tega grozdja izdelajo vino, vendar si lahko predstavljate, da te količine tega vina niso ne vem kakšne, govorimo o morda nekaj litrih tega vina in ravno zaradi tega, ker je tega vina tako zelo malo, ga najpomembnejšim gostom Maribora podarjajo za kakšne izjemne dosežke ali pa, če so neki zelo izjemno pomembni gosti, ga dobijo, ampak to ne neko steklenico, ampak res stekleničko, v kateri se nahaja morda en deciliter tega vina. Skratka, gre za neko zelo simbolično darilo, res velike simbolične in tudi takšne vrednosti, kajti tega vina se vsako leto izdela zelo malo. Morda pa še kot eno zanimivost, ste pa že slišali oziroma skoraj gotovo ste se mogli o tem tudi pri biologiji pogovarjati, da je treba sadno drevje vsako leto obrezovati. No, in vsako leto, ko obrežejo tole najstarejšo vinsko trto na svetu, potem iz teh torej cepičev jih pošljejo na vse konce sveta, v neka prijateljska mesta in potem tam sadijo, so ponosni na to, da lahko posadijo potomko najstarejše, dokazano najstarejše vinske trte na svetu. Pa spet ustvarjamo neko nepozabno, svojevrstno, posebno turistično zgodbo, tako kot kar je to treba. Tako, za konec pa samo še ena stvar, zadnja stvar. Zadnja izpostavljena zanimivost, to pa je kurant. No, odprite učbenik na strani 136 in si preberite o kurantu. Prepričan sem, da ste vsi že slišali za kurenta, morda ste pa v tem članku o njem kaj novega izvedeli. Torej, danes je kurent, kar bi lahko rekel, en superstar, superzvezdnik naših pustovanj. Ne znamo si več predstavljati pustovanja brez kurenta, ko pomislimo na pustovanje, na neke tradicionalne slovenske pustne like šeme, je verjetno kurent prvi, ki nam pade na pamet. Ampak dve stvari se morate zavedati. Prva je ta, da je takšen kurent, kot ga danes poznamo, je posodobljena verzija originalnega kurenta, ki je bil mnogo bolj preprost, manj, bi človek rekel, manj bogato okrašen, da so vsi ti kurenti, ki jih vidimo na teh kurentovanjih, na pustovanjih, so vsi postali
na videz precej podobni, imajo vsi neke podobne atribute. No, taki bogati so res. In druga stvar, da ta original Kurent izhaja, kot ste prebrali v članku, iz 9 vasi, kjer so bili ti kurenti značilni šele nekje po, bi rekel, po drugi svetovni vojni je kurent počasi začenjal prihajati v, bi rekel, postaje tako zelo ljudski, tako zelo vsakdani, tako zelo tipično slovenski. No, ampak zgodba se tu ne zaključi. Namreč zgodba kurenta ima še nekaj. Ko govorimo o UNESCO-jem seznamu zaščitene kulturne dediščine, in tu vam najbrž zdaj že klika, da kurenta je kot edinstveno kulturno izročilo, kot edinstveno masko prepoznal tudi UNESCO in ga je uvrstil na svoj seznam zaščitene kulturne dediščine. No, in s tem smo odkrili še zadnjo stvar, ki jo imamo na UNESCO-jem seznamu zaščitene dediščine. In ponovimo še enkrat, kar se znajde na UNESCO-jem seznamu zaščitene dediščine. To je res edinstveno, to je tako zelo edinstveno, da mora biti ohranjeno za vse bodoče generacije. Hkrati pa je en ogromen turistični magnet. S tem smo izpostavili zadnjo zanimivost obpanonskih pokrajin. Obrali smo dol zadnjo češnjo s torte, no, ampak v tej točki, ker smo v bistvu, ko smo se pogovarjali o slovenskih pokrajinah, o zanimivostih, smo ves čas izpostavljali UNESCO. Pa tudi že prej pri geografiji smo pogosto izpostavljali UNESCO. Vzemimo si v tem trenutku čas, da izmed vseh tistih češenj do torte izbrskamo ven najbolj sladke. Izbrskamo torej tisto, kar nam je zaščitil UNESCO. Kaj vse torej pomislimo, imamo na UNESCO-jem seznamu zaščitene dediščine, takšne ali drugačne, naravne, kulturne ali pa nesnovne. Pojdite v mislih, to je neke vrste ponovitveno vprašanje, ki ga na začetku ure ni bilo. Pojdite po vseh skupinah slovenskih pokrajin, poglejte, pomislite na vse zanimivosti, ki smo jih izpostavili, in pomislite, če znate vse našteti. Ali imamo kakšno UNESCO-vo zadevo v alpskih pokrajinah? Imamo marsikaj lepega, ampak tam nam zaenkrat UNESCO še nič ni zaščitil. Po alpskih so prišle pred alpske pokrajine, ki so po številu stvari, ki jih imamo na UNESCO-vih seznamih zaščitene dediščine, izmed slovenskih pokrajin absolutne rekorderke. No, začnimo v Idriji. Najprej imamo rudnik živega srebra, to je prva stvar, ki nam pade verjetno na pamet ob mislih na Idrijo, ampak imamo tudi idrijsko čipko. Proti Kranju, v smeri proti Kranju je Škofja Loka in tam imamo škofjeloški pasijon. Potem imamo proti jugu, imamo Kolišča. V dinarsko-kraških pokrajinah imamo enega in to je Pragozd Krokar. V ob sredozemskih pokrajinah imamo dva, to so Škocjanske jame in pa Suhi zid. In pa v ob panonskih pokrajinah imamo še kurenta. Tako, in s tem smo izbrali ven iz te naše torte najbolj najslajše sadeže, najbolj najslajše češnjice. In, dragi moji, sedaj je prišel čas, da naredite naslednje. Zajemite sapo, kolikor jo morete,
in kaj ti? To je to. Lahko zaploskate, zatulite, zavriskate, kajti to je to. Zdaj bi morali vedeti vse, kar vam je treba vedeti o geografiji v osnovni šoli. In da, shranite zvezek. Informacije, ki jih dobivam, so takšne, da vam bo pogosto prav prišel tudi potem še v srednji šoli. Zelo, zelo bi si želel, da bi to uro geografije opravili skupaj v razredu, da bi skupaj ploskali, tulili od veselja, ker nam je uspelo priti z vsem skozi, ampak imamo razmere takšne, kot imamo, tako da mama, teta, stric, starši, sosedje, vsi bodo veseli, če se boste zdaj od srca zaploskali in zatulili, kajti zaslužili ste si. Tako, toliko za danes. Hvala vsem, ki ste me spremljali, baje me spremljajo tudi učenci po drugih šolah po Sloveniji. Me veseli, upam, da smo v teh urah, ko smo bili skupaj, da smo zvedeli veliko novega, veliko zanimivega o Sloveniji, da smo si, če ne drugega, izdelali neke sezname, kam bomo vse šli, potem, ko bo vsega tega konec, tako šole kot teh izrednih razmer in ne nazadnje. Pogosto mislimo, da je treba iti ne vem kam, zelo daleč na druge konce sveta, dlje ko gremo, bolj bo fajn, si mislimo, bolj je nenavadno, bolj je lepo, več kot plačamo, bolj se nam zdi vredno. Ampak po drugi strani, če pogledamo po naši Sloveniji, pa smo izpostavljali samo najbolj to pomembne bisere našega turizma, naših lepot, pa koliko smo jih našteli, ogromno. In lahko bi ta seznam še povečali. Ampak bil je to izbor, izbor najlepšega, kar pa ne pomeni, da je samo to vredno ogleda. Ampak to so samo prvi magnetki, ki upam, da vas bodo zadržali tu v Sloveniji oziroma, ki vas bodo poslali na pot po različnih skupinah pokrajin, to gledati, pa raziskovati, pa opazovati, pa videti, spoznati še marsikaj drugega in morda tudi nekje v podzavesti ponavljati oziroma imeti te, priklicati te informacije, ki smo jih o Sloveniji v letošnjem letu zvedeli, spoznali in si to ogledati na svoje lastne oči oziroma razmišljati o tem, ali je res tako, kot sem opisal, da je, ali je pa morda malo drugače. V veselje mi je bilo biti z vami in še večje veselje mi bo, ko se bomo spet v živo zagledali v šoli. Do takrat pa fajn se imejte, pa srečno.